Ja, profesor Matjaž Kuntner, svetovno znani biolog, specialist za pajke, stepe, savane, džungle so vaše pisarne po vsem našem planetu. In takole, ja, če greva kar v bistvo, ne, pripravil sem tole grafično podlago, ki ponazarja biogeografijo in seveda njen nastanek za proučevanje, s katerim se vi ukvarjate in seveda z razumevanjem tudi preoblikovanja zemlje s tektonskimi ploščami in s tem se je spreminjal tudi živež in pa sam habitat na našem planetu. Dajte nam zdaj malce povedati, kaj se je dogajalo skozi vse te milijone let. Ja, najprej lep pozdrav vam in seveda vsem gledalkam in gledalcem. Tako je, biogeografija ni nekaj novega, samo mogoče je ta termin malce manj uporabljan, pa mogoče malo več v zadnjem času. Seveda je bila poznana kot nekak skupek ved že Darwinu in seveda tudi njegovim predhodnikom. Gre pa za izrazito interdisciplinaren pristop k razumevanju poseljenosti organizmov na našem planetu. In seveda govorimo o tako zdajšnjih poseljenosti in vzorcih njihovega arealov, kot tudi v sami preteklosti, v zgodovini Zemlje, ki, kot vemo, se šteje v desetine in stotine milijonov let. Kje so nastajali, kako so se selile? Tako, in seveda ne gre samo za živali, ampak za celotno bioto, tudi za rastline, tudi za mikroorganizme. Fosili pa seveda veliko izdajo na koncu lahko, ne? Fosile uporabljamo za tako imenovano časovno kalibracijo teh vzorcev, ki jih študiramo. Obenem pa uporabljamo tudi filogenije, kar pomeni rekonstrukcije sorodstvenih odnosov med vrstami, da potem nekako rekonstruiramo njihovo zgodovino. Darwina je fasciniral Galapagos, no, ampak tukaj sem vzel za primer Havaje, ki so recimo tudi otok sredi Pacifika, celine so daleč stran, tisoče kilometrov, oddaljene pa je zelo biotsko raznovrsten otok, tudi precej pestro je številne zanimive živali tam, kaj živijo, ampak tudi vi ste specialist za pajke, tudi vi ste ugotavljali, da tudi pajki lahko premagajo več tisoč kilometrov zračne razdalje, tudi do 4000. No, tukaj zdaj za ilustracijo, recimo Združene države Amerike oddaljene tam slabih 4000 kilometrov, Kamčatka na drugi strani, seveda tudi nekaj 6-7000 kilometrov oddaljena, pa seveda indonezijski otoki, Japonska, precej daleč, ampak živa bitja najdejo pot po zraku, predvsem pajki, torej ti Spider-Mani dejansko resno živijo. Ja, res je. Zdaj, Havaji so edinstven naravni laboratorij, bi lahko rekli, ker poznamo popolnoma časovno zaporedje nastajanja teh vulkanskih otokov in seveda predtem ni bilo v oceanu nič, kar pomeni, da tista biota, ki trenutno poseljuje to otočje, je morala tja nekako priti in potem evolverati, nastajati v nove in nove oblike in vrste. Konkretno ste omenili 4000 km, tudi to razdaljo smo uporabili v naših kalibracijah biogeografskih študij, ker so pajki, ki so znani kot da poseljujejo severnoameriški kontinent, ki so tudi na Havajih, na Havajskem otočju, se pravi, je bilo potrebno tja tudi priti z vetrom. Tole pa Južna Afrika in imeli ste z ekipo tudi tukaj precej dela, imeli ste enega izmed delanih naslovov Out of Africa, torej raziskovali ste pajke, ki so prišli izven Afrike na ta kontinent, ga poselili in takole nekako tudi raziskujete nove vrste. Tako, tako. To so primeri našega terenskega dela. Delamo v rezervatih večkrat, kjer smo mi nekako not zaprti, skupaj z divjimi živalmi. In tukaj konkretno iščemo pajke, ki so novi za znanost in sem bil soodkritelj ali pa odkritelj kar nekaj vrst, ki sem jih tukaj opisoval. Ja, zdaj, ta Južna Afrika seveda je zgodba za več oddaj, zagotovo. Vaše pisarne pa seveda ponujajo številne zanimive odkritja, ki odmevajo tudi po svetu. V katalog pajkov, konkretno vi, profesor Kuntner, koliko je vaših najb pod vašim imenom? No, mislim, da jih je nazadnje, ko sem gledal, preko 70, se pravi, novih vrst pajkov in drugih organizmov, nekatere tale, recimo Clitaetra irene, ki sem jo opisal pred mnogimi leti. In nekaj pa tudi novih rodov, kar pomeni višjih taksonov, malo večjih takih oblik.
in pa tudi celo nove družine. Ne. Trenutno imamo v... No, tukaj pa je ta zgodba, ne, tega posebneža, ki lahko leti tudi 4000 km. Dajte nam povedati, zakaj je ta pajek tako poseben. To je Trichonephila comaci, vrsta, ki sem jo dolgo mislil, da je ni v naravi, ker sem jo poznal samo iz muzejskega primerka, enega do dveh, pa smo potem leta 2015 uspešno opravili odpravo, ker smo imeli informacije, da so se pojavili v naravi. Predtem sem vrsto opisal samo iz mrtvih primerkov, potem pa smo jih končno našli tudi v divjini Afrike. Izjemno pletejo mreže tudi, ne? Ja, delajo ogromne mreže, te mreže in pa tudi sam pajek je seveda ogromen, takrat sem ga opisal kot največjega pajka mrežarja. Njihove mreže pa so konkretno čez meter premera in tudi lovijo konkretno velik plen, včasih večje žuželke ali pa celo manjše ptiče. Ampak zdaj prebral sem, ne, da uporabljajo mreže kot jadra, to drži? Ja, to uporabljajo v glavnem zelo majhni pajkci, mladi, ko se izležejo iz jajčec, imajo mnogi navado, da se povzpnejo na visoko na rastline in spuščajo nit v veter in potem jadrajo z vetrom. In to je tudi glaven način disperzije, se pravi razširjanja po svetu pri pajkih. Ampak slovenska ekipa je razvila to metodo, ne, da ste ugotovili, da lahko pristanejo tako daleč stran na določenih otočjih. Ali je to plod sodelovanja? Naša slovenska ekipa je razvila v bistvu nov pristop k biogeografiji kot taki, kjer upoštevamo ne samo disperzivnost, ampak tudi morfološke lastnosti, pa filogenetske sorodnosti in pa tudi tektonske premike plošč v zgodovini Zemlje, ki jih potem časovno kalibriramo in potem ugotavljamo na nek nov način zelo integrativen pristop k biogeografiji. Da bom takole vprašal, ne, kako je, če primerjamo iskanje kač ali pa pajkov, je pajek lažji za iskanje ali kako bi rekli v naravi sami? Zame je gotovo pajek lažji za poiskati, ker jih dejansko bolj poznam, kače vidim bolj redko, no, ampak ja. Sva pa na tem južno-kitajskem otoku, ne, kjer ste tudi imeli leta 2015 izjemen ulov, se upisali znova pod vašim imenom v katalog pajka, ki seveda izgleda brutalno. Malce kasneje ga bomo videli. Ja, ta južno-kitajski otok in pa Vietnam ponujata tudi nekatere izjemno inteligentne pajke, ki dejansko so tudi dobri gradbeniki, izjemno dobro gradijo in si naredijo praktično hišo. Ja, tako je. Zdaj, Hainan in drugi deli južne Kitajske smo jo kar intenzivno raziskovali z kolegi iz Kitajske. To je pajk, ki smo ga poimenovali Chongtela, to je bil nov rod, ki si zgradi tunel, se pravi rov v zemlji, ki ga zakrije z vratci. In ta vratca so zelo mobilna, ki ga pajka ščitijo pred predatorji, obenem pa omogočil mehanizem lova tistih žel, ki hodijo okrog. Takole, še tele dve fotografije boste zares fascinantni, kako, sicer pajek ni ravno velik, ste rekli, ne? Ne. Ampak zgleda pa na fotografijah pa je strašen. Zgleda mogoče malo strašljiv, ampak so zelo ljubki in docilni pajki, so pa znani po segmentiranem zadku, kar je zelo nenavadno za danes živeče pajke, bolj za fosile. Profesor Kuntner, na naš planet vas bomo še povabili, da boste še malce razšlenili, no tudi na Madagaskar je zgodba dolga, vemo koliko lahko več tednov in dni ste lahko tam, seveda samo s pajki v družbi. Tako da, ja, Suzana, to ni bil tvoj planet danes. Ampak takole od daleč pa je šlo, ne? Veš kaj, fotografije so krasne, ne? Izjemni pajki, ampak takole, ne? Samo na fotografijah, ki je odblizu. So ljubki, moram reči, no. Še enkrat res hvala za čas, kaj ti vem, da ste zelo, zelo na poti daleč stran od teh prijetnejših okolij, ne?